Julija, danes sem za vas pripravila pravljico z naslovom Drevo Krištof. Ampak danes ne bomo spoznali samo pravljico, ampak bomo spoznali tudi svoje telo. Spoznali bomo nekaj jogijskih položajev, spoznali bomo nekaj dihalnih vaj osnovnih in vse to skozi pravljica. Tako, pa začnimo. Moje ime je Drevo Krištof. Ne bodi presenečen, da ima drevesa imena. Vsa drevesa v gozdu imajo imena. Naj ti povem, kako izveš ta imena. Pojdi v gozd, in bodi čisto, čisto tiho. To je zelo preprosto. Ko zunaj pihlja veter, se postavi pod drevo in ko vetrič pihlja skozi veje in nežno premika v liste, bo drevo šepetalo svoje ime. Gozdovi pojejo v vetru. Si to vedel? Tako, sedaj pa postani drevo tudi ti. Skupaj ustanimo in se postavimo z nogam, takole skupaj, poravnamo hrbtenico in roke damo ob telo. Zelo, zelo pomembno pri jogi je dih. Zato bomo najprej globoko vdihnili zrak in nato naredili izdih skozi usta. Pa poskusimo skupaj. Najprej vdihnemo. In izdihnemo skozi usta. Poskusimo to ponoviti še dvakrat. Se pravi, vdihnemo globoko. In izdihnemo. Sedaj pa bomo naredili položaj drevesa. To pa naredimo tako, da hrbtenico lepo zravnamo. Nogi damo skupaj in roke ob telo. Sedaj pa desno nogo dvignemo in stopalo položimo na notranjo stran levega stegna. Leva noga naj bo močna, kot da so to naše korenine in naše debelo, deblo drevesa, ki močno stoji na tleh. Še vedno je hrbtenica vzravnana in roke položimo lepo ob srček. Sedaj pa bomo naredili drevesu krošnjo. Roke bomo vzdignili, visoko v zrak in prstki na rokah so visoko raztegnjeni. Tako, ne pozabimo še na dihanje. Vzdihnemo in izdihnemo. Ta položaj malo zadržimo. Seveda, pa v gozdu močno včasih piha tudi veter. Tako, da našo krošnjo močno pozipava v veter. In tudi listki na drevesu šepetajo in plišejo v vetru. Tudi mi poskusimo malo zamikati. Tako, sedaj pa bomo to naredili tudi na drugo stran.
Vse, kar naredimo s desno nogo, ponovimo še z levo. Se pravi, spet se postavimo lepo zravnano, hrbtenico in rame poravnamo in dvignemo levo nogo ter jo položimo takole na notranjo stran stegna. Se poravnamo in roke damo pred srčka. In spet globoko vdihnemo in izdihnemo. Naredimo drevesu krošnjo. Visoko dvignemo roke v zrak, prstke proti nebu raztegnemo in zamigamo z njimi. V gozdu bihlja veter in krošnja se pozibava v vetru. Odlično nam gre. Tudi jaz, drevo Krištof, se vsak dan takole pozibavam v vetru. Odlično. To je bil sedaj položaj drevesa. Pa da vam zaupam naprej. Kaj se mi je zgodilo? Ko sem bil čisto majhen. Zrastel sem namreč iz majhnega semena. Moja mami in oči sta ogromna, velika, mogočna hrasta. In imam na tisoče bratov in sester. Jaz pa sem bil nekoč majhno seme. In nekega dne je zunaj pihal veter. Močan veter. Poskusimo skupaj, kako je pihal močan veter. Takole naredimo. Vzdihnemo in izdihnemo. In ko bomo naredili vzdih, bomo potem izdihnili skozi usta kot močan veter. Poskusimo skupaj. Odlično. Točno tako je pihalo v gozdu. Poskusimo še enkrat. Najprej je potrebno globoko vdihniti. Poskusimo še enkrat. In sedaj izdih. Točno tako je pihalo. In mene, majhno seme, je odneslo visoko v nebo. Čisto do oblakov. Prvič sem tako letel visoko. In tudi zadnjič. Vam pokažem položaj letala, kako sem letel. Naredimo ga skupaj. Takole. Postavimo se skupaj. Noge damo takole, zravnamo hrbtenico in naredili bomo položaj letala. Dvignemo desno nogo in jo damo nazaj. Sprednji del trupa pa damo navzdol proti tlem in zravnamo. In smo letalo. Vam pokažem še iz strani, da si boste lažje predstavljali. Se pravi, nogo najprej malo dvigneš, jo daš nazaj, zravnaš hrbtenico, zravnano proti tlem naprej in smo letalo. Letalo, ki leti, leti, leti. Tako sem letel tudi jaz, kot malo seme, po nebu. Takole in takole.
Sedaj to naredimo še z levo nogo. Dvignemo levo nogo, jo damo nazaj, telo naprej, zravnano s tlem. Letel sem, letel, visoko po nebu. In prvič sem videl, kako kmetje žanjejo koruzo, kako otroci pobirajo jabolka in kako ljudje v košarah nosijo grozdje. Kajti bila je jesen in ogromno dela imajo ljudje jeseni na polju. In mene to majhno seme je odpihnilo v razpoko, še dobro, da v tako majhno razpoko, kjer me ptički niso mogli pozobati. Bil sem majhno seme v razpoki. Vam pokažem, kako je to izgledalo. Naredimo še en položaj, ki se mu reče položaj otroka. Tako sem jaz ležal v majhni razpoki. Takole gre. Usedemo se izrito na pete. Sedaj pa svoje telo damo naprej in glavo položimo na tla. Roke damo na zdaj ob telesu in dlani so obrnjene navzgor. Sedaj pa globoko dih in izdih. Ali čutite, kako se vam trebušček napihne in potem spusti navzdol z izdihom. Točno tako, kot ste vi sedaj ležali v tem položaju, sem jaz ležal v majhni razpoki, dokler ni začelo deževati. Začel je padati dežek. Najprej je padal rahlo na zemljo, potem pa se je ulilo kot iz škafa. Nastalo je ogromno blata. Iz razpok je curljala voda. In na to sem jaz vzklil. Iz malega semena, se pravi, iz položaja otroka, kot smo bili prej, sem zrastel in vzklil v malo mladiko. Tako ponovimo še skupaj. Se pravi, iz malega semena položaj otroka sem vzklil in se dvignil v malo mladiko. Ampak, kaj ko je moje seme pristalo v razpoki sredi travnika? Tam sem bil čisto sam. Mala mladika sredi travnika. Tako sem bil žalosten. Pa zakaj ravno tu sredi travnika, kjer nimam nobenega prijatelja? Gozd je tam na levi in tam na desni, polno dreves. Jaz pa tu sredi travnika sam. Kako sem bil žalosten. Mimo mene so vsak dan letele ptice. Ampak niti ena ptica se ni ustavila na mojem drevesu. Povabil sem jih
in jim rekel: pridite, ptice, pridite, spočite se na mojih vejah. Pridite, prijateljice postanite, moje prijateljice. Ampak ptice so odletele naprej in mi rekle, da si morajo gnezdo narediti na velikih drevesih, da sem še premajhen. Zato sem ostal čisto sam. Naredimo skupaj še enkrat letalo, položaj letala in postanemo tudi mi skupaj te ptice, ki so letele okrog mene. Se pravi, spet vstanemo, se postavimo zravnano, hrbtenico poravnamo, roke damo ob telo, lahko tudi v bok, dvignemo desno nogo, jo damo nazaj, trup damo naprej, vzravnano slep in smo ptica. Roke lahko raztegnemo in letimo kot ptica okoli drevesa. Tako. Odlično. Sedaj to ponovimo še z levo nogo. Se pravi, spet se postavimo zravnano, dvignemo levo nogo, jo damo nazaj, trup naprej in poletimo kot ptica. Bravo, odlično, tako. In postanimo še enkrat veliko mogočno drevo. Noge damo takole skupaj stopala, roke ob telo. Globoko vdihnemo in izdihnemo. Dvignemo desno nogo in stopalo položimo na notranjo stran levega stegna. Roke damo ob srček in nato jih dvignemo visoko v nebo, da naredimo drevesu veliko krošnjo. In seveda ne pozabimo na dihanje. Globoko vdihnemo in izdihnemo. Ko zapiha veter, našo krošnjo malo zaziba in naši listki, naši prstki na rokah lahko malo zaplešejo v vetru. Naša noga pa je močna in trdna in močno ukoreninjena, kajti smo mogočen in velik drevo. Tako, sedaj pa to ponovimo še z levo nogo. Levo nogo dvignemo, stopalo položimo na notranjo stran stegna desnega, roke damo na srčka in jih visoko dvignemo, da nastane tako velika, lepa krošnja in naši prstki so raztegnjeni. To so naši listki, ki migajo in plešejo v veter. Ne pozabimo seveda na dihanje, vdih in izdih. Tako. Tako sem tudi jaz, drevo Krištof, zrastel iz malega semena v majhno mladiko in nato sameval sam na tem prečudovitem travniku. Minilo je poletje, minila je jesen, minila je pomlad, zima, letni časi so se obračali, jaz pa sem rastel in rastel v veliko mogočno drevo. Iz male mladike
v ogromno veliko drevo. Kaj pa se mi je zgodilo potem, ko sem zrastel, pa vam povem naslednjič. Naslednji teden bomo s pravljico Drevo Krištof nadaljevali. Sedaj pa je čas za sproščanje. Zato si poiščite udoben položaj. Lahko sedite, lahko ležite. Potrebno je, da telo umirite. Ležete se in zaprete oči. Sedaj si bomo predstavljali, da postanemo drevo tudi mi. Usedi se in uleži se, da ti je udobno in nežno zapri oči. Sedaj pa vzdihni in izdihni. No, da boš čutil, kako tvoj trebušček narašte in potem se spusti. Čutiš, kako pod tabo rastejo korenine, ki te držijo močno pritrjenega na tla. In sedaj začutiš, kako pihja veter. Veter pihlja skozi veje in nežno premika veje. In nežno premika krošnjo in jeziva levo in desno. Krošnja se pozitava in tvoje deblo je močno in čvrsto pritrjeno na tla. Listki plešajo in se vrtinčijo. Gozdovi pojejo v vetru. Začutiš, kako prileti mimo ptiček in sede na tvojo vejo. Kakšen je? Še malo se pozibavaš po vetru in opazuješ ptico, dokler ne neha pihati. In ko vetrič tako pihlja skozi veje in nežno velika liste, šepeta tudi svoje ime. Si vedel to, da vsa drevesa imajo svoja imena in da jih lahko slišiš, če jim dobro prisluhneš. Moje ime je Drevo Krištof. Tako, dragi otroci, to je bila današnja joga. In to je bila današnja pravljica o drevesu Krištof. Naslednji teden pa le prisluhnite nadaljevanju. Do takrat pa, budite lepo. Adijo!